Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. Kot verjetno veste in se najbrž tudi spomnite, je pred kratkim zgodovinsko društvo Ormož praznovalo 20. obletnico delovanja. Razen številnih aktivnosti, ki se jih loteva zgodovinsko društvo, so tudi zgodovinski zapisi in ob tej priložnosti, torej ob proslavitvi 20. obletnice, so izdali tudi 16. številko zgodovinskih zapisov, ki prinaša spet veliko zanimivega branja. Zdelo se nam je prav, da danes torej povabimo v našo družbo urednico zgodovinskih zapisov Manico Hartman. Manica, lepo pozdravljena. Me zelo veseli, da si vzela malo časa po vseh teh bučnih dneh, ki jih je tudi muzej doživljal v času martinovanja. Ampak vseeno 16. številka gre torej za pravo bogatstvo že zbranih zgodovinskih dejstev in bi te prosili, da nam poveš najprej recimo, kako dolgo si sploh urednica teh zgodovinskih zapisov? Torej, urednica sem od leta 2008. Takrat sem pravzaprav nasledila takratno urednico Zdenko Kresnik. Tako da zdaj že tudi jaz kar nekaj časa opravljam to delo. Veliko veselje mi je, vedno spoznavam kakšne nove zgodbe, kakšne nove zgodovinska dejstva, tudi sodelujemo z krasno ekipo. Tako da res poskušamo našim bralcem predstaviti to lokalno zgodovino na čim bolj zanimiv način. Ja, 20. obletnica je torej bila pred kratkim, kot smo že povedali. Si ti tudi aktivna članica vseh teh 20 let? Žal ne. Kot rečeno, sem se torej pridružila leta 2008. Ampak moram omenim, kdo so pa bili tisti ustanovitelji društva. Jože in Nadica Grandoč, potem Franc Krnjak, Rudi Pevec, Samo Simonič, Zvonko Bešvir, Marija Lah, Franc in Vera Šulek ter Minka Rajh. In mnogi izmed njih so pravzaprav od samega začetka še vedno tudi danes v zgodovinskem društvu. Prvi predsednik je postal Samo Simonič, sledil je Robert Belec in nato sedanji predsednik Tone Luskovič. In prav nekako z njegovim vodenjem je društvo dobilo nek nov zagon, tudi nove spodbude. Postali smo prav nekako, bom rekla, eno najbolj delovnih in tudi eno najbolj prepoznavnih društev prav zaradi njegovega vodenja. Seveda so tukaj svojo delovnost pokazali tudi mnogi člani, naprimer morda bi izpostavila vseeno še enega našega člana, Franca Krnjaka, ki je res nam predočil mnoge zgodovinske dogodke, spomnil na nje in tudi na že mnoge pozabljene zgodovinske osebnosti širše ormoške okolice. Kdaj pa je potem sploh prišla ideja, da bi se izdajali znotraj zgodovinskega društva tudi zgodovinski zapisi, tako imenovani? Ja, torej zelo kmalo, tako smo se tudi potem odločili, da bomo v sklopu našega delovanja imeli tudi založniško dejavnost in da bomo vsako leto potem tudi izdajali strokovno publikacijo zgodovinski zapisi. Zraven tega smo se pa potem tudi odločili, da bomo izdajali tudi kakšne druge pomembne, bom rekla, knjige oziroma publikacije, kajti večkrat smo pripravljali tudi kakšne oziroma pripravljamo kakšne zgodovinske simpozije, potem tudi kakšne okrogle mize predavanja in vse to smo potem želeli strniti tudi v knjižnih izdajah. In kakšna je naloga urednice? Naloga urednice je predvsem najprej, da povabi avtorje k pisanju naših publikacij, potem seveda tudi, da se skupaj z predsednikom dogovorimo o vseh teh člankih ali pridajo v upoštev za našo publikacijo. Potem je treba seveda vse skupaj lektorsko tudi pregledati, treba jo vnesti popravke, treba jo vse skupaj urediti v enotno obliko, tako da je kar precej dela tudi. Ja, kako pa recimo, torej na kakšen način povabite, torej avtorje zraven, se tudi kdaj kdo sam ponudi, jaz pa bi to in to napisal? Ja, zdaj smo že toliko prepoznavni, da se tudi ljudje sami odločijo, pridajo, vprašajo, če lahko kaj zapiše v naše zgodovinske zapise. Seveda pa tudi povabimo, vsako leto pripravimo razpis za pisanje v zgodovinske zapise in nas potem dejansko avtorji kontaktirajo in prinesejo oziroma pošljajo svoje prispevke.
Gre za zelo kvalitetno publikacijo, ne samo vsebinsko, tudi tako, ne, fini material, trpežno. Verjetno je to kar z namenom vse skupaj takšno. Sigurno, z namenom. Prej smo izdajali v črno-beli varianti te naše zgodovinske zapise in tudi ostale publikacije. Potem smo se vendarle odločili, da preidemo na barno različico, kajti vemo, da fotografije same po sebi še bolj obogatijo vsebino in zato smo želeli, da so naše zgodovinske zapise in tudi ostale publikacije všečne tudi na ta način. In kaj prinašajo torej 16. zgodovinski zapisi, ki ste jih izdali? Morda samo omenim, da smo do danes objavili v zgodovinskih zapisih prav več kot 176 prispevkov. Z nami so res sodelovali mnogi avtorji, no sama 16. številka pa dejansko je najobsežnejša do sedaj, saj prinaša kar na 174 straneh zelo različne prispevke. Nagovori nas kar 11 avtorjev, ki so vsaki po svoje potem tudi seveda povedali, kar so želeli povedati, kar so želeli predstaviti. Govorim o mnogih različnih prispevkih, ki se nanašajo ali na zgodovinsko področje, ali na etnološko. Kratka, širok pojem vedno poskušamo zajeti. Lepo bi bilo slišati in tudi zanimivo, kdo pa so recimo imena in priimke teh avtorjev? Bom jih kar predstavila, kdo so. Prvi prispevek je pravzaprav zapisala Ana Kavčič, torej profesorica angleščine in zgodovine na Ljudski univerzi. Ona na primer predstavi življenje zadnje ormoške grofice in njene družine in že v preteklem letu je tudi objavila prispevek, ki se nanaša na isto tematiko, vendar je zdaj povabila k obujanju spominov še mnoge druge domačine, tako da poskušamo res tisto njeno življenjsko zgodbo bom rekla, zapisati, ohraniti. Tudi smo prvič prevedli in tudi povzeli pisma grofa Viljema iz Galicijske fronte. Ta tipkopis nam je prinesel dejansko Ernst Gundakar von Brandstupach, torej nečak grofa Viljema. In prav v tej številki smo jih potem tudi objavili oziroma jih je avtorica potem tudi povzela. In kaj piše o teh pismih? Kaj piše v teh pismih? Sama pisma so zelo, bom rekla, podrobno zapisana. Gre za zelo osebna pisma in v njih je Viljem pisal svojim staršem, svoji mami, svojemu očetu, kako se mu pravzaprav godi na teh bojiščih, kdaj je bil kaj močneje, bom rekla, bolan, kdaj so ga pestile kakšne druge težave, kako je pravzaprav na teh bojiščih, tudi opisuje svoje sovojake in vse ta bojišča, po katerih se je gibal oziroma tudi njegova enota, dejansko vse do njegove smrti, potem kasneje, ko je že umrl, so pisma pisali njegovi sovojaki, tako da imamo res in takšen pregleden, bom rekla, tisto njegovo življenje tamkaj na bojiščih. In gre za prvič res objavljene in smo zelo iskreno veseli, da se je ta gospod, torej nečak od grofa Viljema odločil in nam je potem muzeju ta tipkopis tudi podaril. Ravno tako tudi slikovno gradivo, ki smo ga prvič videli in tudi z veseljem prvič objavili. Ja, lepo bi bilo slišati še marsikaj iz te zgodbe, ampak namen najinega srečanja danes je, da predstaviš seveda še ostale prispevke. Naslednji torej pa je? Naslednji prispevek je potem prispevek slovenskega astronoma in pa tudi pedagoga Zorka Vičarja. Piše o Valvazorjevih potomcih, ki so imeli svoje posestvo tudi na bližnjem Kogu in avtor nam dejansko podrobneje predstavi pomen Valvazorjeve tamkajšnje zapuščine, kajti tam se je ohranila tudi edina slika Valvazorjeve hčerke Regine Konstancije Dinersperg in tudi druge podobe Valvazorjevih potomcev. Večino slik je potem
po zaslugi takratnega umetnostnega zgodovinarja Franceta Stalete bilo odkupljenih v Narodni muzej v Ljubljano ali pa v Narodno galerijo, tam, kaj se vedno tudi še nahajamo. In ta hčerka, kot omenjeno, Regina, je dolgo časa veljala za neznano. Niso sploh vedeli, da jo je Valvazor imel. Valvazor je imel 13 otrok. In no, tale naša je torej res bila nedaleč stran od nas, torej ta zadnja čera. No, zakaj praviš ta naša? Je torej se poročila v te naše konce ali kako? Ona je dejansko tukaj imela sorodnike, torej so imeli tukaj posest na Kogu, na bližnjem Kogu in v Kofler Breznikovi domačiji je potem bila ohranjena njena slika. In mnogi drugi potomci so seveda živeli tudi po tujini, tudi pri nas v Sloveniji, v bližini Krškega in drugi, ampak za njo pa mnoga leta, skoraj da 300 let pravzaprav niso vedeli za njo. Kdo je potem raziskal ta dejstva? No, ta dejstva je potem že tudi raziskoval dr. Boris Golec, no kasneje za njim pa potem tudi omenjeni Zorko Vičar. Zato smo zelo veseli, da smo uspeli tudi z njegove strani izvedeti čim več o teh njegovih potomcih, skratka o tej njegovi zapuščini. Vsi v bistvu vemo, da je bil Valvazor velik človek, da je bil polihistor, da je bil tudi kranski plemič, tudi član kraljeve družbe v Londonu, ampak ne nazadnje je bil pa tudi izreden velik domoljub. V zgodovino pa se je seveda zapisal z tem svojim najpomembnejšim delom, z enciklopedijo Slava Vojvodine Kranjske. No, še eno takšno zanimivo branje, ki kar kliče potem, ne, da vzamemo v roke te zgodovinske zapise. No, mimo grede, preden nadaljujeva, kje pa jih torej lahko sploh vsi tisti, ki bi jih zanimalo, dobijo? Torej, zgodovinske zapise možno dobiti pri nas v muzeju, torej v Grajski pristavi. Moram povedati, da smo se zdaj odločili tudi za nekoliko višjo naklado, za 300 izvodov. V preteklem letu smo imeli manjšo naklado, kar za 100 izvodov, torej smo imeli samo 200 izvodov in so nam pošli v parih dneh. Zato smo se odločili, da res zaradi same vsebine teh prispevkov oziroma publikacije izvode oziroma samo izdajo precej povečamo. Najbrž pa tudi v knjižnici, ne? Jih imajo, tako, tudi sposobili. V knjižnici so dosegljivi, zdaj trenutno bojo in v naši tej ormoški knjižnici, pa tudi drugod po Sloveniji bojo dostopni. No, tretji prispevek je tudi eden takšnih. Tako, tudi tretji prispevek je zelo zanimiv. Jaz sem zdaj sicer en prispevek še ne omenila, v bistvu gre za moj prispevek, pa morda vseeno omenim tudi tega, kar ti nanaša se na vse dosedanje aktivnosti, ki smo jih imeli v zgodovinskem društvu. Leta 2016-17 oziroma v tistih zgodovinskih zapisih, torej izdani 17. leta, sem tudi podrobno predstavila vse dosedanje zgodovinske zapise. Tokrat sem pa potem izpolnila svojo obljubo, ki sem jo takrat dala, da bom vse druge aktivnosti našega zgodovinskega društva predstavila v eni od naslednjih številk. In moram povedati, da smo v 20 letih imeli precej različnih prireditev, s tem mislim različne simpozije, okrogle mize, predavanja. Več kot 40 prireditev je potekalo. Govorimo o manjših ali večjih prireditvah in morda samo nekatere omenim, ker tega je kot omenjeno precej. Naprimer, 99. leta smo imeli tudi okroglo mizo ob 130. obletnici Ormoškega tabora. Omenjam zato, ker smo letos praznovali tudi 150. obletnico, kjer je bila velika slavnostna akademija, na kateri je bil tudi osrednji govorec oziroma častni govorec, tudi predsednik države Borut Pahor. Potem, na primer, leta 2001 smo pripravili svečanost tudi ob 160. obletnici rojstva zgodovinarja Mateja Slekovca. 2007. na primer je sledil simpozij o germanistu doktorju Jakobu Kelemini. 2009. na primer simpozij in tudi odkritje spominske plošče doktorju Vinku Brumno, zelo znanemu filozofu, ki je ustvarjal dolga leta v Argentini. 2010. na primer okrogla meza o vinogradniškem strokovnjaku Antonu Puklavcu. Omenila bi morda potem še tudi mednarodni znanstveni simpozij z naslovom Vincent Cenkar, društveni delavec v ZDA,
Gre za človeka, ki je skoraj 30 let predsedoval Slovenski narodni podporni enoti, gre torej za največjo zavarovalniško družbo ameriških Slovencev v ZDA in rojen je bil v spet bližnjem krogu. Tako da gre res, zdaj sem omenila samo enih nekaj teh dogodkov, gre res za velike ljudi in smo lahko upravičeno tudi na nje ponosni. Prav tako smo potem pripravili različno predavanja, gostili res eminentne predavatelje od doktorja Ivana Rihtariča, doktorja Mirana Puconja, doktor Rudi Rizman je bil tudi naš gost, profesor Franci Čuš, arheolog Ivan Tušek in še seveda mnogi drugi. Hvala Bogu, srečo imamo, veliko teh zadev smo tudi mi sledili, ne? Tako da je arhiv kar poln teh dogodkov, tako da samo čestitati vam velja, ne, ob tej priložnosti. Hvala. Pa greva morda dalje. No tako, nadaljujem kar z naslednjim prispevkom. Avtor je Ciril Ambrož in on je nakratko opisal pot in pa delo svojega pradeda, naprednega kmetovalca in sicer Franca Škerleca Večanskega. Rojen je bil 1869. leta, torej letos tudi 150. obletnica njegovega rojstva in že v tistem času je pokazal izredno zanimanje, spretnost, znanje v kmetijski stroki in tudi v drugih strokah. Sledil je napredku in tudi svoje različne spoznanja potem objavljal in tudi delil z drugimi. Prav tako so pri njih doma že takrat imeli na primer stroj za čiščenje žita, potem sejalnico za žito, železne brane, železen plug, tega na primer teh različnih pripomočkov in pa orodij drugje po drugih kmetijah na primer še niso poznali, niso imeli in Škerlec je tudi na primer izvajal različne poskuse z različnimi umetnimi gnojili, kajti vemo, da je z njihovo uporabo potem bil pridelek tudi precej večji oziroma donosnejši. Tako da res gre za enega zelo naprednega človeka, prav tako doma iz teh naših krajev. No, naslednji zapis je tudi precej obsežen, govori o Ormožu oziroma Ormožanih in drugi svetovni vojni. Avtor tega zapisa je pa Vladimir Trop in bom kar citirala njegove besede, kako pravi. V svojem prispevku sem 75 let po koncu druge svetovne vojne objavil vse razpoložljive informacije o žrtvah okupatorjevega nasilja nad zavednimi Slovenci, izgnanci, interniranci, borci, prav tako pa tudi o ljudeh, ki so bili takrat na sovražni strani, bori si kot pripadniki nacističnega gibanja, to je člani Kulturbunda, Nemci ali slovenski izdajalci, ki so po koncu vojne pobegnili v tujino skupaj s poraženo nemško vojsko. V svojem raziskovanju sem se osredotočil na ljudi in njihove usode, o katerih z redkimi izjemami niste še nikoli slišali ali pa mnogo premalo. Torej res gre za en izreden zapis. Z nami je gospod Vladimir že tudi sodeloval in vedno prinese kakšne takšne zanimive teme. Potem svoj prispevek je podal tudi naslednji avtor Miran Fišer. On pa govori o vzpostavitvi in o razvoju teritorialne obrambe občine Ormož, ki so jo seveda upravljali legalni organi, odgovorni torej za narodno obrambo na ravni občine in tudi krajevnih skupnosti. Skrbeli, kot vemo, so za kadrovske rešitve, tudi za opremljenost z orožjem, z opremo, ter seveda vedno ohranili stik z okoljem, kjer so delovali. Prav tako je Miran Fišer tudi soavtor prispevka skupaj z Natalijo Volmut. Skupaj sta pripravila prispevek, katerega osrednji namen je predstaviti delovanje turističnega društva Podgorci. Omenjeno društvo je že več kot 43 let deluje na področju turizma svojega kraja in pa ne nazadnje s tem tudi po zelo dobro oziroma rekla spodbudno tudi vpliva na ugled občine Ormož. Vse večkrat pripravijo kakšne prireditve, ki so tudi zelo dobro obiskane in s tem potem tudi nekako širijo dober glas, ni samo v svojem kraju, ampak nasploh potem tudi, kot že rečeno, o občini.
Potem je prispevek, ki sta ga pripravila Franc Zemljič in Ciril Meško. Gre za dva avtorja, ki sta predstavila potek zgrajenih železniških prog na ormoškem območju in tudi raziskavo umikanja in inačic železniških prog pred letom 1860, ko je Ormož pravzaprav dobil prvo železniško povezavo in pa potem še letom 1924, ko se je Ormož z železnico povezal v smeri Ljutomer, Gornja Radgona, Murska Sobota. Torej gre za prispevek dveh avtorjev, ki se zelo dobro spoznata tudi na železniško dediščino tega našega območja. No, sodelavka in tudi seveda kustosinja muzeja, Nevenka Korpič, nam podaja tudi zelo zanimiv prispevek, ki obravnava otroške igrače, izštevanke, igre na ormoškem območju v preteklosti. Avtorica seveda poudarja pomen teh iger v otroštvu naših babic, dedkov, pradedkov seveda tudi in prababic, ampak danes žal te igre odhajajo v pozabo. Dečke, kot vemo, takrat s čim so se igrali, seveda s kakšnimi fračami, svojo spretnost so preizkušali na kakšnih hoduljah, potem so streljali z loki, lovili ribe, naprimer plavali v potokih. Deklice so pa nasprotno bile bolj, kot še vedno verjetno smo, raje smo, se igramo s kakšnimi punčkami iz blaga, nekoč seveda ali pa iz ličja. Pletle so potem seveda tudi kakšne venčke iz marjetic, naprimer iz regrata, bolj seveda nežne duše. No, za konec pa potem ostane še eden, ne, ki je tudi takšen zanimiv. Tako, zadnji prispevek je pripravil Franc Krnjak, tudi naš dolgoletni član in seveda tudi soustanovitelj zgodovinskega društva. Podrobneje nam predstavi zapis hrvaškega zgodovinskega portala, ki temelji na enostranskem, celo pristranskem zapisu o osvoboditvi Prekmurja leta 1919. Pravi, da je sicer vsakemu resnemu poznavalcu teh dogodkov jasno, kako so se politična preigravanja pri pogajanjih na Pariški mirovni konferenci odvijala, ampak pogled na dogodek pa pravi, da je onstran sosedstva prikazan povsem v drugačni luči. Tako da to so vsi našteti, so vsak po svoje ponovno privabili k branju. Verjamem tudi, da bojo ti prispevki tudi marsikoga spodbudili, da se nam morda pridruži in seveda bomo zelo veseli tudi novih članov oziroma novih avtorjev naših prispevkov. Najbrž tudi idej, ne? Pravzaprav imate sploh nek pregled, kaj bi bilo dobro, kakšno zamisel, kaj bi bilo še dobro raziskati? Imamo zamisli precej. Zelo delamo na tem, da bi k sodelovanju povabili tudi starejše Ormožane. Ti vedo še marsikaj povedati o Ormožu, o dogodkih, o pomembnih osebnostih. Seveda, kolikor sami tega ne bi mogli zapisati, bi jim pri tem pomagali, tako da bi jih tudi šli do njih, na njihov dom, se sestali z njimi. Je kar nekaj zamisli, ja, tako da bomo to sigurno še upam in verjamem uspeli tega predvsej obdelati. No, zanimivo je prav tisto, ne, z, recimo dogajanja v 19. stoletju, ne, 1800 in nekaj, ne, tisto še se zdi vsem skupaj nam tako zelo daleč, ne, da torej še najbolj zanimivo, ne, recimo, kaj takšnega bi bilo, recimo? Iz 19. stoletja? Ja, 19. stoletje, marsikaj bi se sigurno dalo najti, ampak bi morala malo to so bolj verjetno premisliti, kateri dogodki, kateri ljudje so v bistvu takrat ustvarjali. Naprimer, v 19. stoletju vemo, da so ustvarjali mnogi pisatelji, ampak v njih je bilo tudi že marsikaj zapisanega oziroma bolj predstavljenega, naprimer Stanko Vraz, potem Franc Ksaver Meško, ne, ki si izhaja iz tega območja, tudi Božidar Rajić, naprimer osrednji govorec ormoškega tabora, tudi potem no, kasneje že delovala Erna Meško, kateri je tudi naprimer kot edini ženski postavljen v spominski aleji do prsni spomenik, bila je vneta zagovornica in tudi izredno je cenila trud teh kmečkih žena, tudi je zelo delala na tem, da se te kmečke ženske našega območja izobražujejo, kot vemo je bila tudi strastna planinka.
No, seveda so potem še tudi druge pomembne osebnosti ali pa druge pomembni dogodki, ampak kot pravim, zdaj mi trenutno tile mogoče bolj v spredju. Da bi obiskovali recimo starejše ljudi in torej zapisovali na tak način dogodke iz zgodovine, dokler si ti starejši ne pomrejo, ne? Je zanimiva in dobra ideja. Ne? Ja, mnogi, ne, vse pravim, so sorodniki še tudi ne, od teh ljudi in potem vedo ti tudi oni kaj povedati. Na tak način smo zbirali tudi sedaj podatke, naprimer o ormoški grofici, ne, kajti mnogi ti ljudje, sogovorniki, ki jih je Ana naprimer imela na obisko oziroma z njimi sodelovala, mnogi ti sogovorniki so pravzaprav imeli sorodnike, naprimer mamo ali pa oče, ta babico, detka, ki so delali naprimer za grofico na njenih posestvih ali pa so morda kuhali v gradu ali so bile to perice ali pa so bili naprimer sobarice. Tako da smo na tak način tudi izvedali pomembna dejstva, zelo pomembne podatke. No, prav tako recimo prispevek Valvazorjevi potomci na Kogu, ne? To je najbrž tudi sedaj vse skupaj prišlo na plano. Ne? Se je to vedelo že prej? To se je zdaj že sicer nekaj časa vedelo, ampak kot pravim, dolga leta pa se o tem ni vedelo nekaj dosti. Tudi so bila nekatera dejstva zamolčana in je dobro, da se najdejo takšni pomembni ljudje oziroma bom rekla taki pomembni raziskovalci te naše preteklosti, da potem tudi zapišejo, da o tem ve širši krog bralcev, ne? Oziroma poslušalcev, kaj, koga pravzaprav smo imeli. Naprimer, za to včero, kot pravim, dolgo nismo vedeli. Ne? No, morda pa se res komu še utrne, ne, kakšna ideja in bo vas poklical in torej se povezal z vami. Tako, hvala lepa, Manica, da si si vzela čas in nam to tako fino, slikovito predstavila. Verjamem, da je to marsikdo slišal in si bo želel čim prej vzeti v roke in prebrati to in ono. Pa so že morda kakšni načrti, torej za 17. številko, vsako leto, ne? Izdate, vsako leto izdamo, tako zdaj, da bi se točno pogovarjali, kaj bomo v naslednjem letu zdaj naredili, ne, v bistvu kateri prispevke bojo, to kot pravim, bomo povabili avtorje te raziskovalce naše preteklosti, bomo povabili na podlagi razpisa in bomo potem šele videli, o čem bo tekla beseda, o čem bojo naši prispevki. Sodelujemo pa zelo tudi z društvom Prleški železničar, tako da bomo mogoče kaj v naslednjem letu sodelovali z njimi, kajti vsako leto res močno sodelujemo tudi z muzejem, potem tudi z zgodovinskim arhivom na Ptuju in verjamem, da bomo morda obeležili spet oziroma podrobne predstavili kak zgodovinski dogodek, ki je morda, ko je kakšna obletnica, tako da so, zamisli so, ampak jih treba potem uresničiti. Iskrene čestitke, predvsem pa zato, ker je treba povedati, da vsi avtori pišejo zastoj, ne? Da pri vas ni honorarjev, končno pa so torej zgodovinski zapisi tudi za tiste, ki jih želijo zastonj. Ne? Tako, tudi sami zgodovinski zapisi so brezplačni in res za vse tiste ljudi, ki jih ta tema zanima, te omenjene teme, no, ker ne gre samo za eno, so lepo vabljeni v muzej, da si pridajo po svoj izvod in ga potem seveda preberejo. Čestitke torej še enkrat in hvala, da si nam predstavila torej novo 16. številko zgodovinskih zapisov. Srečno. Hvala za povabilo. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, o zgodovinskih zapisih smo se danes pogovarjali z Manico Hartman, urednico zgodovinskih zapisov. Bodite pa z nami tudi čez teden dni, ko pa se pojavimo že z naslednjim gostom. Srečno do takrat.